Najprej takoj k najpomembnejšemu, k zadetkoma, ki sta tlakovala pot do velike zmage, ker je odločilni potezi v Sarajevo imelo možnost videti le 8000 gledalcev na stadionu. Takoj poglejmo, kako NK Maribor potrjuje nadaljevanje popotovanja skozi kvalifikacije za Ligo prvakov. Tako sta Agim Ibrahimi in Marcos Tavares zatresla mrežo železničarja, trud ekipe v 180 minutah pa je bil kronan zasluženo nagrado. Da se kljub zmagi 4-1 ne gre v Sarajevo na izlet, smo poslušali iz vijoličastega tabora že od zadnjega sodniškega žvižga po prvi tekmi. Priprave so ves čas potekale v istem ustaljenem ritmu in v takšnem slogu se je ekipa tudi lotila povratnega obračuna. Zbranosti ni načela niti novica, ki je pred ogrevanjem prišla iz Salzburga. Luksemburški Dudelange je v Mozartovem mestu izločil Red Bull Salzburg in postal nasprotnik uspešnejšega v Sarajevu. Tako kot ne prehiteva tekem, ekipa ne gre predaleč niti v razmišljanju o naslednjih krogih na evropskem prizorišču. Najprej je bilo treba potrditi napredovanje in to so izbranci Darka Milaniča storili na najboljši možni način z novo zmago. Za 6-2 v skupnem seštevku in ob tem še za dragocen prispevek k izboljšanju koeficienta za evropske pokale. Boj za tretji krog kvalifikacij za Ligo prvakov je po dežju, ki je čez dan padal v skoraj enakomernih intervalih, potekal na razmočenem igrišču, vendar v torkovem večeru ni bilo ovir za slovenske prvake. Čeprav so najzvestejši privrženci železničarja napolnili južno tribuno in skušali poskrbeti za povečan pritisk, v katerem bi ob začetnem naletu domača zasedba skušala priti do možnosti za podvig, so tovrstne želje ostale neuresničene. Energija za mariborsko četo je prihajala z druge strani, kar 550 navijačev iz sektorja za severnim golom poskrbelo za dodatno moč. V katero smer bo šla nenavadna tekma, je nakazal domači branilec Čolić z grobim posredovanjem že v drugi minuti, ko je zbil na tla Cvijanovića. Nizozemski slanik je takoj pokazal, da ne bo dovoljeval grobosti in mu pokazal rumeni karton. Ob začetnih poskusih gostitelji do prvega udarca v okvir gola poskus zvrake pa je ustavil Handanović. Železničar je med uvodnimi napadi dosegel gol, vendar je bil upravičeno razveljavljen zaradi Adilovićevega ofsajda. Po uvodnem pritisku domačega moštva je bila žoga kmalu vse več v posesti mariborskih nogometašev in po nekaj povezanih akcijah vodstvo. Ibrahim je najprej preizkusil udarec z razdalje, ki ga je Antolović še uspel ukrotiti, na to pa nič ena. Po podaji Tavaresa je Ibrahimi popeljal žogo proti kazenskem prostoru, se odločil za udarec, žoga je zadela domačega branilca in mimo vratarja Antolovića končala v mreži. Veliko veselje med mariborskimi navijači, gol je šokiral domačo ekipo, ki nekaj časa ni uspela povezati vrst. Bolj so se pritoževali zaradi situacij iz 16. in 31. minute, ko so upali na 11 metrovke. Do naslednje grožnje pa so tako prišli iz prostega strela, poskusil je Bešlija, Handanović znova na pravem mestu. Nadzor nad dogajanji na igrišču je že bil v mariborskih rokah, po uspešni akciji po levi strani je Berić podal za Mejača, ki je prišel do udarca v kazenskem prostoru, vendar ni bil dovolj natančen. Kaj je sledilo v nadaljevanju, pa ne sodi več med lepše dele nogometnih predstav, bolj smo spremljali nizanje prekrškov in zbiranje kartonov. Po enem jo je hudo skupil Agim Ibrahimi, Kerla ga je z grobim prekrškom zbil na tla, dobil je le rumeni karton. Strelca vodilnega gola so prepeljali z igrišča z reševalnim vozilom neposredno v slačilnico in takoj v bolnišnico. K sreči se je Ibrahimi vrnil na stadion s podbudnim mnenjem. Golen kljub močnemu udarcu ni zlomljena. Ja, res, da je grdo, hvala Bogu, da ni inoč zlomljeno, ampak pač to je nogomet in takšne stvari se dogajajo. Noč bom počival na 4-5 dni, pa spet gremo dalje. Čim prej hočem se vrniti na zelenico in pomagati ekipi dalje. Za naslednji prekršek pa je železničar ostal z igralcem manj. Čolić je zbil na tla Mejača in sodnik se ni obotavljal z drugim rumenim kartonom. Poslal je domačega branilca v slačilnico. V
vmes so gostitelji uspeli poskrbeti za izenačenje, ko je Kvesič natančno z diagonalnim udarcem zadel nasprotni kot. Potem pa redko videna situacija z novima izključitvama. Rdeči karton si je prislužil Stanič zaradi grobega prekrška nad Cvijanovićem. Ob burni razpravi, ko so domačim nogometašem popustili živci, je bil izključen še Svraka, ki je dobil zaporedna rumena kartona. Neverjetno. Kar trije igralci sarajevskega moštva so se v 10 minutah znašli v slačilnici in po pomiritvi strasti ter igri ob razmerju 11:8 je sledil miren zaključek v režiji slovenskih prvakov. Ob povečani posesti žoge in pleteni omrežje okoli kazenskega prostora je poskus Berića Antolović še uspel ukrotiti. Strpna igra pa je v končnici prinesla še zmagoviti gol. Po akciji Mejača na desni strani in podaji do Mertlja je sledila spretna Mertljeva povratna podaja pod leg do Tavaresa, ki je zabil žogo v mrežo za končnih 1-2, oziroma 6-2 v skupnem seštevku, kar prinaša zanesljivo uvrstitev v tretji krog kvalifikacij za Ligo prvakov. Jasno je, da sem zadovoljen zaradi zmage. Sem me bolj zanimajo vsi te udarci, hudi, ki so jih fantje dobili, tako da je zdaj v slačilnici prava bolnica. In nasprotnik je bil res zaradi teh emocij, ki jih imajo v sebi, v enem trenutku brez glav in nam je jasno s temi neumnostmi, ki jih je delal, olajšal delo. Slavje z zvestimi navijači je poplačalo njihovo dolgo potovanje. S tem pa evropska pot ni končana. Zdaj je naslednji nasprotnik Budelanš, ki je presenetljivo izločil Red Bull Salzburg. Prva tekma bo že prihodnji teden v Ljudskem vrtu, predvidoma v sredo. Ne vem, kako je, kakšno ima ekipo, ne vem, kaj spremenil ekipo od lanskega leta, ampak vsekakor Salzburga v dveh tekmah ni lahko premagati in sigurno nas čaka dve težke tekme.